Danes v novicah med drugim Revoz prilagaja proizvodnjo. Negotova usoda mostu čez Savo. Jubilej fantov z vasi. Lepo pozdravljeni. Prvo polletje je bilo za Revoz zelo nenavadno. Poleg epidemije COVID-19 je ustaljeno proizvodno dinamiko porušilo pomankanje elektronskih delov na globalnem trgu, ki jih ugrajujejo v avtomobilske modele. Čeprav so se v novomeški avtomobilski tovarni nadejali nekoliko lažje jeseni, pa žal ni tako. Vodja Revozove službe za komuniciranje Nevenka Bašek-Zildovič nam danes potrdi, da so morali zaradi zamud pri dobavi sestavnih delov znova ustaviti proizvodnjo. Res pa se še vedno soočamo z težavami z oskrbo, predvsem elektronskih delov, zaradi česa smo žal že v prejšnjem tednu zaustavili proizvodnjo za 3 dni. Zaradi svetovne globalne krize z elektronskimi deli oziroma čipi in zamud pri njihovi dobavi so morali udejanjiti rezervni proizvodni načrt. Enako v tem tednu moramo omejiti obseg proizvodnje in sicer delamo samo v dopoldanski izmeni. Ključni problem je, da v zadnjem obdobju v Revozu ne dobijo dovolj računalnikov, ki jih ugrajujemo v naša vozila in ki prihajajo od našega dobavitelja Boscha, ki ima svojo tovarno v Maleziji. Razmere v avtomobilski industriji so precej negotove, a po mnenju naše sogovornice je spodbudno vsaj to, da je povpraševanje po modelih, ki jih proizvajajo v Novem mestu, dobro. Predvsem je veliko naročil, kar se tiče električnih vozil in kot vemo, v naši tovarni trenutno izdelujemo 2 električna modela in smo nekako res v tem precepu med tem, kaj trg si želi in pričakuje, kaj smo pa mi sposobni v tem trenutku narediti. Poleg same krize z elektronskimi deli so velike težave še z logistiko. Primanjkuje namreč čezoceanskih kontejnerjev in ustreznih tovornjakov za prevoz. Danes v avtomobilski industriji ne morejo več načrtovati dobave delov in komponent za dlje časa vnaprej, kot so to nekoč, še dodaja Bašek-Zildovičeva. Trenutno stanje je zelo napeto in v Revozu upajo, da se bodo razmere čim prej uredile. V začetku leta so na Direkciji Republike Slovenije načrtovali, da bodo v teh dneh po pravnomočnem gradbenem dovoljenju lahko objavili razpis za gradnjo novega mostu čez Savo v Brežicah, ki je del načrtovane vzhodne obvoznice. A se je zataknilo. Gradbeno dovoljenje še ni bilo izdano, zato se zamikajo tudi vsi ostali roki. Sigurno je ena za nas najbolj pomembnih investicij v prihodnosti bo začetek vzhodne obvoznice, ki vključuje praktično cesto od izstopa iz avtoceste pri Čateških Toplicah pa vse do novega rondoja, ki pride na cesti Brežice-Trnje in pa seveda vključno z mostom, ki bo eden najdaljših mostov v Sloveniji na rekah, okoli 470 metrov dolg. Investicija je ocenjena na okoli 15 milijonov evrov, za kar pa na Direkciji Republike Slovenije za ceste niso imeli zaključene finančne konstrukcije. Zato smo tudi iskali še dodatne možnosti in jaz moram reči, da tu nam je pristopilo predvsem na pomoč Ministrstvo za okolje in prostor, kajti ob sami hidroelektrarni bo potrebno določene ureditve, kar pomeni, da bi približno 5 milijonov evrov financiralo tudi Ministrstvo za okolje. S tem pa so tudi zaprli finančno konstrukcijo. Seveda bi si poželeli čim prej, da je izdano gradbeno dovoljenje, kajti to bo tudi osnova za poglabljanje Save, ki je nujna, da se lahko začne ta most graditi. Naj pa povem, da v jesenskem delu naj bi se začeli odkupi zemljišč, parcelacija je že bila narejena, ostale dokumentacije, tako da pričakujemo odkupi zemljišč in pridobitev gradbenega dovoljenja in nekje, če bi šlo vse po načrtih, bi lahko konec leta 2022 začela tudi gradnja te investicije. Je pa res, da v tem času pa morajo začeti tudi aktivnosti na elektrarni, predvsem na akumulaciji, ker je potrebno denivelirati del reke Save točno v območju, kjer stoji most, tako da je s kolegi iz Ministrstva za okolje in prostor in hidroelektrarno na spodnji Savi pač bo treba še kar nekaj usklajevanj, da bi most začeli
pravočasno in hkrati ga tudi zaključili pred polnjenjem akumulacije za hidroelektrarno Mokrice. Ali se bo izgradnja mostu vendarle lahko začela, bo morda jasno že jutri, ko je na upravnem sodišču razpisana obravnava v primeru spodbijanja pravnomočnosti gradbenega dovoljenja za hidroelektrarno Mokrice. Sadjarsko društvo Bela krajina združuje člane iz vseh treh belokranjskih občin in je aktivno na področju izobraževanja, trženja in promocije sadjarstva. Ima pa tudi pomembno družbeno vlogo v širšem okolju. Minulo soboto je društvo praznovalo 30-letnico delovanja. 30-letja delovanja društva je lepa doba, če pa je društvo še aktivno, je toliko bolj vredno občudovanja. Na slovesnosti so najbolj zaslužnim članom podelili priznanja, tudi dva najvišja. Ja, to je potrditev nekega dolgoletnega dela, tudi nakazuje, da so odnosi v društvu v vseh letih zelo dobri, da smo imeli srečo tako s predsedniki upravnimi odbori, tudi člani, podaril bi, da sodelujemo vse tri belokranjske občine, da smo homogeno društvo. Raven sadjarskega znanja v Beli krajini se s pomočjo društva v treh desetletjih močno dvignila. V bistvu se uči skozi. Obiskujem vsa ta predavanja, ki so, ta strokovna, ki nam strokovnjaki predavajo in vedno pri vsakem predavanju nekaj novega se znam, se naučim, tako tudi ostali člani in to je nekaj vredno. Ne? Društvo šteje okoli 140 aktivnih članov, ki se redno udeležujejo strokovnih predavanj in ekskurzij, tudi delovnih akcij. Ob visokem jubileju si želijo plodnega delovanja tudi vnaprej, predvsem pa, da bi izpolnili začrtani program dela društva. Da bi lahko šli tudi na strokovne ekskurzije, to si člani zelo želijo, kajti le na teh strokovnih ekskurzijah dobimo nova znanja, ki jih mi potrebujemo, oziroma druženje vseh članov je zelo, zelo pomembno. In da bo društvo ostalo eno bolj aktivnih v Beli krajini. V občini Mokrono-Trebelno pa so prav tako minulo soboto obeležili 79. obletnico Gubčeve brigade, 78. obletnico ustanovitve 12. brigade in 80. obletnico ustanovitve Mokronoške čete. V počastitev teh dogodkov so na treh lokacijah položili spominske vence. V Mokronogu v počastitev padlim, ki so v boju žrtvovali svoja življenja, v Gornjem Zabukovju počastitev ustanovitve Mokronoške čete in Gubčeve brigade na Trebelnem. Ponosni smo, da se lahko spominjamo na ljudi, ki so bili v tistih težkih časih sposobni zbrati pogum in se upreti za vojevalcem in obenem so imeli toliko spoštovanja do svoje domovine, da so bili pripravljeni za to žrtvovati tudi svoje življenja. Kot so povedali naši sogovorniki, je pomembno, da ohranjamo vrednote, za katere so se borili v narodno-osvobodilnem boju, kjer je pomembno vlogo igrala tudi Gubčeva brigada. V tej brigadi je bil moj dedek, dva strica sta tudi padla na podlagi izdajalcev sosedov. Kot otroci smo imeli privzgojene te vrednote. So nam starši, sorodniki, stari starši, prenašali te vrednote, so nas upominjali ves čas na vse dogodke, ki so se dogajali. Vemo, da je mnogi od njih umrl za svobodo. Združenje borcev pa veseli, kako občina Mokrono-Trebelno skrbi za spominska obeležja NOB-ja. Da smo res ponosni na to, dokazuje tudi dejstvo, da smo v preteklih 6 letih obnovili vse 4 spomenike na pokopališčih, ki spominjajo na pridobitev vrednot v drugi svetovni vojni. Letošnja proslava je bila zaradi trenutnih razmer okrnjena, a zato nič manj slovesna.
Slovensko etnološko društvo je kot najvišji priznani za vrhunske strokovne dosežke na področju etnologije na Slovenskem leta 1986 uvedlo podeljevanje Murkovega priznanja, leta 1994 pa še Murkove listine. Za leto 2020 so jih podelili na slovesnosti v Dolenjskem muzeju. Najvišje priznanje, Murkovo nagrado, je prejela Marija Klopčar, ki je bila etnologija skoraj dobesedno položena v zibelko. V bistvu me je na nek način zaznamovalo že samo otroštvo, ne? Srečevanje različnih okolij, mama Gorenka, oče Prekmurec, ves čas oba sta na nek način sledila nekim vzgibom iz tradicije, vsak na svoj način. In s tem smo se srečevali tudi otroci. To je neke vrste treba kar pokazati nekaj več, je pa seveda etnologija tako široka veda, da imamo tudi izjemnih posameznikov in smo veseli, kadar jim lahko tudi počastimo na ta način. Lanska prejemnica Murkove nagrade za življenjsko delo pa je bila novomeška etnologinja Ivica Križ, kar je bil tudi poglavitni razlog, da so tokrat priznanja podelili v Dolenjski prestolnici. Kar 40 let je službovala v Dolenjskem muzeju, pustila neizbrisen pečat na področju etnologije v tem prostoru in seveda je to nagrado prejela popolnoma zasluženo, kar pomeni, da ni samo čas za njo, ampak tudi za vse njene kolege, to se pravi za vse nezaposlene v muzeju. Murkovi listini za leto 2020 so prejele članice društva pevska skupina Cintare in slamnikar Matjaž Brojan. Ljudski pevci, fantje z vasi že četrt stoletja bogatijo ne le lokalni, temveč širši slovenski kulturni prostor. 25-letnico delovanja so obeležili z izvirnim glasbenim popotovanjem po treh dolenjskih občinah. Pot jih je najprej zanesla v Šmarješko občino. Nekje pa, če treba začeti, obiskali bomo nekaj lokacij v sosednjih občinah, kjer par gostiln, gostišč, kjer se tudi fanti sicer večkrat ustavimo po nastopu ali pa po vaji. Kdor poje, slabo ne misli, pravijo pevci, ki jih je ljudska pesem resnično daleč popeljala. V dveh smislih, da smo se uspeli precej visoko na kvalitetnem nivoju, na nivoju dosegov in pa tudi relacije smo dosegli. Tujina nam je bila blizu tako večkrat, Švedska, Nemčija, Finska. Lepo smo se imeli vseh teh letih. To je nepopisano, kaj smo vse vedeli, kje smo vse bili. Mi smo Slovenijo dali skozi po dolgoma in poprek. To ni skoraj kraja, kjer nismo bili, kjer niso poznali fante z vasi. Da je temu res tako, smo se prepričali v zburah na drugi postojanki. Fanti so skoraj domači, naši, se tudi drugače večkrat ustavijo, ne samo takrat, kadar je zdaj ta koncert, tako da smo zelo ponosni, da so se tukaj bili ustavili. Pesmi so pritegnile tudi na ključne mimoidoče. Slišim, da imajo 25-letnico, iskrene čestitke, da tako lepo prenašajo naprej našo ljudsko pesem. In ki so jih zanimanjem prisluhnili tudi v škocjanski in šentjernajski občini. Rade jih poslušamo, ker so srčni fantje, poje z dušo, znajo zabavati ljudi in poslušalce, tako da jih res občudujemo. Občudovanja vredna pa je tudi skrb pevcev za ohranjanje ljudskega izročila. Naredili so 3 videofilme, 8 zgoščenk, na katerih so pesmi. Da ne omenjamo vseh kaset, ki so bile še takrat v začetkih aktualne. Tako da ves ta material je seveda izjemno bogatstvo za nas. Mi imamo okrog 400 pesmi v našem arhivu. Razno razne veselje, manj veselje, žalostne. Tako da zapojimo pa radi, samo da pridemo skupaj. 4-kratne udeležence državnega srečanja ljudskih pevcev pa ne druži zgolj ljudska pesem. Prijatelji smo dobri, res iskreni smo. Ne vem, kako bi rekel, en drugega spoštujemo, to je važno, ne? Da se spoštovanje imamo en do drugega in to pelje pojel tudi naprej. Nekaj urno glasbeno popotovanje so pevci končali v domačem Škocjanu v gostišču Marinčič, kjer se je pestra zgodba fantov z vasi pravzaprav tudi začela. To so bile današnje novice. Hvala za vašo pozornost in do prihodnjič. Bodite lepo.